No, zdaj pa je pred nami tretji del, zadnji del. Res bi se vsem zahvalil za potrpežljivost, vendar smo res prišli do zdaj morda do vrhunca te posvetitve in bi povabil k mikrofonu. Res sem mu zahvalil najprej, da je sploh prišel med nas, da nam je izkazal to čas spoštovanega moskovskega apostolskega nuncija, doktorja Ivana Jurkoviča. Spregovoril pa nam bo o diplomaciji svetega sedeža v času Janeza Pavla II. Vemo, da je za časa papeževanja pontifikata Karola Vojtila prišlo do velikih sprememb. Številni evropski narodi so prišli do nove pomladi in bi prosil, da nam predstavi svoj pogled, ker gotovo on sam najbolj odblizu pozna prizadevanje diplomacije, kajti je že dolga leta v službi svetega sedeža. In prosim gospoda Ivana Jurkoviča, vaša je beseda. Čisto slučajno se je uresničila tale prisotnost, moja prisotnost tukaj, bil sem povabljen. Praktično vse je kazalo, da ne bom mogel biti prisoten, vendar se je zgodilo, da sem še zmeraj v Sloveniji pred odhodom v Moskvo in sem prišel danes. Rad sem zaradi hvaležnosti papežu in tudi zaradi hvaležnosti stolnici, ki je bila zame tudi duhovni dom v času mojega ministriranja in tudi v času duhovniškega in škofovskega posvečenja. Poglejte, jasno je, nekaj stvari bi vam rad rekel, da ne bi preveč tako dramatično postavil. Pač eno dejavnost cerkve, ki je zelo omejena in zelo predstavlja samo nek fragment, odlomek cerkvene dejavnosti. Prvič, kar sem bil sem v Rimu pred kratkim, pred 14 dnevi in sem bil prisoten na predstavitve ene knjige. Debele o Janezu Pavlu II. Kot veste, so danes se napisalo, mislim, v par mesecih, mogoče 10 knjig biografij in vsi hočejo na nek način, mislijo, da so pogruntali, veste, točno, kaj je bil Janez Pavel II. In sem tako, tam, ko sem hotel knjigo kupiti, sem že imel kupiti, pa sem vprašal človeka, ki prodaja knjige, ga dobro poznam in je tak, veste, prodajalec kvalificiran, kot se dobi v dobrih prodajalnih knjigarnah. In je, on je odgovoril samo z eno besedo, parciale. To pomeni, z enega vidika samo. Veste, v zgodovini človeštva je ni veliko ljudi, vendar so taki ljudje, ki jih ne moremo gotovo kritizirati. Gotovo ne moremo najti hitro enega vidika, ki bi bil negativen. Toliko pozitivnih stvari je, da lahko govorimo samo pozitivno. Vendar so ti ljudje tako veliki, da jih tudi ne moramo tako preprosto in pavšalno hvaliti. Tudi hvaliti jih ne moremo, ker jim delamo neko krivico, ker je naša hvala nedostojna, nesorazmerna, se neosnovana na resničnih temeljih. Poglejte, jaz mislim, to je zopet rekel taka prepričanje, čisto osebno, da je gledanje na Janeza Pavla II., čeprav vse, kar delamo danes in naše zborovanje je samo znak hvaležnosti predvsem, se ni to zborovanje, simpozij o ceni njegovega dela. Gotovo je vsako tako govorenje, ki bo še trajalo nekaj časa, velike nevarnosti, da ostane kratkovidno. Veste, 5 let ni zgodovina. 5 let ničesar ne pokaže. Seveda je nevarnost, veste, zgodovina naredi, čas naredi to, da vse pobarva na sivo. Vse je enako, čez 2 leti so vsi enaki, tisti, ki so bili kriminalci in tisti, ki so bili svetniki. Zato tega današnji simpozij važno, da pokažemo, da če si vine ne bomo dovolili, da se privleče ta koprena na lik Janeza Pavla II., da bo stal svet živo pisan, tak kot je bila tudi njegova osebnost.
Zelo kratko bom, ne bom veliko stvari povedal. Glejte, kaj, to se pravi, ne bom govoril tudi najprej o diplomaciji, ker se mi zdi skoraj nepomembno. Kaj bi lahko rekli, recimo, da so te živopisane barve na licu, na osebi, na obrazu Janeza Pavla II. Njegov veliki pogum dati novi polet katolištvu, bi lahko rekli. Veste, nišče ne more reči, čeprav, veste, zgodovina nam ne dovoli posploševati in delati enostavne rešitve, ker nas hitro kaznuje, ne? Ampak nišče ne more reči, da Janez Pavel II. Ni dal poleta katolištvu. Zdaj, katolištvo zveni mogoče, rekel, malo preostro, pretrdno, preveč omejeno, vendar bomo tako rekli na začetek, katolištvo. Gre za pogum, ki smo ga bili vsi deležni. Veste, jaz sem zmeraj opazoval, če mi dovolite, da povem kakšno osebno misel tako, koliko ljudi je našlo to lažbo v osebi, v tem, kar je on rekel in kako se je obnašal. To je bilo pretresljivo, veste, poslednji dnevi pred njegovo smrtjo, ko bi so mu vsi svetovali, da ga ne bi več pokazali na okno, gledajte, ampak je ravno ta njegova prisotnost prinesla toliko tolažbe, toliko bi rekel, dobrega v srca, toliko velikega, da se sploh ne da povedati. Tega se nišče niti predstavljeni, veste, to ni bila kakšna računica, da bi mnogo rekel, dajte, bom naredili kakšen efekt. Nobenega, takega človeka ni bilo, ki bi to mislil, da bo to kakšen estetski ali pa kakšen publični efekt. Veste. To so dosti večje stvari. In ta polet katolištvo, tisto potešenje in to lažbo in ohrabritev, ki ga prinesel cerkvi, je brezkončno. Mi seveda zdaj gledamo zmeraj, veste, na perspektivo Evrope. V Evropi se nahajamo v težkem položaju, ki ni tako strašno težek, po mojemu, čeprav je poseben. Moramo gledati na svet. Gledati nekaj, se kaj pa je Evropa? Se, to je 400 milijonov ljudi, se so drugi kontinenti, ki imajo veliko več ljudi. Seveda je Evropa važna. Mi moramo gledati tudi na to, kar je prinesli njegova potovanja v Latinski Ameriki, Aziji, drugim deželom. Druga stvar, ki se mi zdi važna, gledajte, ko govorimo tudi o tem, kaj je bila vloga papiša tudi v tem bolj širokem delovanju cerkve, tudi recimo na diplomatskem ali pa zunanjem socialnem področju, je pokazal je pravo mesto predvsem Poljske v Evropi in skupaj s Poljsko tudi pravo mesto centralne Evrope. Veste, tega ni nišče, ne moramo reči, da se nišče ni tako jasno stal na pozicijah, da je perspektiva Evrope potrebno graditi ne samo za zapadne Evrope, da to ni vizija Evrope, da to ni, kako bi rekel, kompletna slika, da potrebuje ta Evropa, o kateri so govorili stoletja, ki se je iz feudalnih časov in iz kapitalističnega razvitja prenesla do 20. stoletja, da to ni Evropa. In on je odkril, veste, čez Poljsko in Srednjo Evropo, torej tudi čez nas in druge srednjeevropske narode, eno novo dimenzijo Evrope, ki se nam zdi skoraj normalna. Veste, včasih dobro se spomnite, so pred par leti že nekateri hoteli že govoriti, da Bolgarija in Romunija naprimer ne morejo biti v Evropski uniji. Ne? Gledajte, papež imel vizijo, ki je bila pred leti bolje široka kot ta. In se ni zmotil. In seveda ne samo centralne in vzhodne Evrope, ampak tudi Rusije in vzhodne Evrope in pravo mesto, ki ga ima v celem evropskem kontekstu pravoslavni svet. To se pravi, s tem to je misel kardinala Ruinija, ki je bil prisoten na tem pogovoru in je rekel, s tem je papež spremenil ne samo našo zavest, veste, srednjeevropsko, krščansko, slavansko predvsem, ampak tudi ves zapadni svet, tudi Zahod se je začel gledati sebe v drugi luči. In danes imamo Evropo, ki je druga, zaradi njegove vizije. Papež je bil vedno pozoren na potrebe
sveta. Poglejte, ko potuješ, to so veliko, to je velika zaradi zasluga njegovih potovanj. Glejte, ko potuješ po svetu, kaj opaziš? Da je veliko trpljenja, ne da je veliko luksuza, ampak da veliko stvari manjka. Opaziš, da je veliko nepravičnosti. Poglejte, še pred par leti smo mislili, da smo praktično premagali nepravičnost, danes pa živimo tudi v Sloveniji časi katastrofalne nepravičnosti, tako velike nepravičnosti, da nimamo niti meril, kako bi jo izmerili. Ne? Veste, to je papežo pozornost na to, kar se dogaja v svetu, ga je potegnilo ven iz vsake nevarnosti, da bi ga kdo ožigosal kot nazadnjaškega z drugimi, kljub njegovim trdnim pozicijam v mnogih stvarih, v mnogih vprašanjih, ki se odnašajo na vero, na etično moralno življenje. Poglejte, to odprtje, odprtost papeža, da je treba prebiti eno, tako bi rekel, to lupino krščanskega sveta, ki ga so sveda prebijali že prej, veste, ne smemo zdaj tudi pretiravati, nam je pomagalo razumeti to, kar nas je ponovno presenetilo vse, čisto vse ponovno. Da so se prebudile stare kulture. Da imamo, da smo v petih letih kar nekaj spoznali, kot bi nam iz neba padlo, da obstaja Kitajska in ta Kitajska je kar nekaj večja kot vse drugo. Kako je mogoče, da smo živeli toliko let v slepoti? Jaz se spomnim, kako so vsi se po glavi tolkli, ko se rekel, kako da nismo prej mogli ugotoviti in razumeti, da bo Sovjetska zveza razpadla in da bo postala ena nova realnost vzhodne Evropi. Pa ni minilo niti 10-15 let, mi smo se znova prinesli pred eno kolektivno slepoto. Kljub temu, da so indikatorji že kazali toliko leta prej, kar naenkrat se je zgodilo, da so vsi se začudili nad tem fenomenom prebujenja novih kultur, kaj to pomeni, novega sveta. In glejte, mi bomo gledali pravilno na papeža Janeza Pavla II. Samo, ko bomo enkrat se znašli tudi v tem novem kontekstu, bolj domače, ko bomo malo to zbeganost, ki nas verjetno danes spremlja v mnogih okoljih, premagali in našli zopet en profil, ki ga mora vsak narod imeti v zgodovini in imeti zaradi tega, da ostane, pravzaprav, da upraviči svoje obstajanje. Kar se tiče čisto diplomacije papeške, bi samo ena par stvari rekel na koncu, zaključku. Poglejte, ko sem prišel v Rim, pred 31 leti je bilo apostolskih nuncijev 80 v svetu. Danes jih je 110. To se pravi papež, o katerem so vsi pisali časopisi, če se spomnite, da pač do diplomacije nima nobenega pravega odnosa, da pač on človek, ki ne razume te birokracije in te stvari, kaj se je zgodilo, da je bil človek, ki je povzročil največjo rast diplomacije v zgodovini cerkve v tako kratkem obdobju. Ne samo to, tudi spodbudil je, veste, diplomatsko delovanje cerkve. Tudi nekako svežino je prinesel. Veste, kar naenkrat, kaj je pravzaprav diplomacija papeška, veste? To ni kakšna iskanje kakšnih spretnih formul in kakšnih dobrih, kako bi rekel, trikov, da drugega prepričaš. Papeška diplomacija je zelo preprosta zadeva. Je služenje liku papeža. Ni druge kreativnosti cerkvi. Veste, cerkva je kreativna v župniji, tukaj je la cerkva kreativna, ker ima cerkva so svobodo, so možnost, da se izrazi, kot hoče. V strukturnih stvarih, v administraciji cerkva ni kreativna. Mi kot diplomacija, kot sposoben in kvalificiran zbor, ne velik sicer, nimamo te naloge, da bi iskali neke akrobatske rešitve in formulacije, ki bi... Seveda, tudi se zgodi, da imamo take uspehe. Ampak to ni velika stvar. Velika stvar je samo, da predstavimo lik papeža, veste, pontifikata, lik centralnega, kako bi rekel, strukture cerkve, ki se organizira okoli osebe papeža in ki prinaša svetu to, kar prinaša, veste. In to so stvari, kot smo že rekli. To se pravi, praktično eksplozijo diplomatske dejavnosti svetega sedeža. Kako se je ta eksplozija dogodila? Jaz mislim, da je ena tri take stopne ali tri faze ali prelomnice se bi dalo danes postaviti
pred nas. Na prvem je bila prelomnica v začetku 80-ih let. Po atentatu so vsi opazili, da papež, to pa ni več kar tako, veste, papež preživi atentat, človek je že imel velik format, kar naenkrat se pokaže tudi kot mučenec ali izpovedovalec, no? Izpovednik, kako mi rečemo. In zgodi se, da take države, kot so Velika Britanija in Združene države Amerike, hočejo diplomatske odnose s Svetim sedežem. V Ameriki so rekli, to sploh ne mogoče, ker je tam cirka odločena država, če gre to v parlament, bo parlament glasoval proti, mislim, da parlament ni glasoval proti. Bil je nezaslišan uspeh, da je bil ameriški parlament kar naenkrat za to, da ima Amerika diplomatske odnose s Svetim sedežem. To je bilo 84. leta. Danes smo na to pozabili. Vsi mislimo, da bi morali imeti takoj odnose s Kitajsko in tako dalje, ampak še bilo skoraj 100 let in več kot 100 let v Ameriki nismo imeli diplomatskih odnosov. Tako ravno se je zgodilo z Veliko Britanijo. Anglikanska država, vsi so se spominjali držav 19. stoletja, kar naenkrat nobenih problemov. To je bila ena prva prelomnica, zelo velika, veste, to je zelo velika prelomnica, ki kar naenkrat se pojavil tudi v Rimu, ameriški ambasador in vse se spremeni, veste, nekako tudi diplomacija vatikanska se spremenila s tem. Druga prelomnica seveda je padec režima v vzhodnji Evropi. To je bil pa gotovo recimo en cel efekt, bi rekel, brezprecedentni. Jaz se spomnim, jaz sem bil takrat v Moskvi kot svetnik in smo morali hiteti, da smo pisali take diplomatske dopise, ki so potem osnova, da med državami se naredijo diplomatske odnose med svetnim sedežem državami. In se to je bilo, rekel, to je bilo živčno, to bi treba narediti takoj, takoj, takoj. Vsi so imeli to za največjo prioriteto, čeprav niso vedeli s tem, kaj narediti potem. Nek način, navezati se na sveti sedež je bilo za vse, tudi države, ki nimajo s katolištvom in krščanstvom nobenih odnosov, ene znak ene garancije svobode, ene zaščite človeškega dostojanstva in tudi enega začetka novega nacionalnega življenja. Velika stvar, veste. Jaz mislim, da se bo o tem lahko kdaj pisalo tudi kakšna lepa dela, človek, ki bo to poznal. Veste, kaj to pomeni, da kar naenkrat vsi, brez izjeme. In to je bilo držav, kot veste, Rusija, bivša Sovjetska zveza, bivša Jugoslavija, potem tudi Srednja Evropa in tako dalje. In z eno izjemo, ki je bila Ruska federacija. V Rusiji nismo imeli diplomatske odnosov do 2 leti nazaj, 2009. leta. In to se mi zdi, da tretja prelomnica. Tretja prelomnica začesa, ker se začenja tudi eno novo vizija krščanstva v Evropi. Poglejte, Rusija, z Rusijo imamo zdaj polno vredne diplomatske odnose in jaz sem zdaj, bi rekel, drugi nunci, ki je resnično nunci v Rusiji po skoraj 200 letih, ko nuncija ni bilo od 1806. leta. Poglejte, kaj to pomeni. To pomeni, da se tudi Ruska federacija in seveda predvsem pravoslavna cerkev zavedajo, da krščanstvo stoji pred veliko nalogo v Evropi. Da ta naloga ni vezana samo na cerkveno življenje. Mi ne živimo, to se pravi, ta vloga, ki jo ima krščanstvo, ni povezana samo z razvitjem cerkve, s cerkvenim življenjem, ampak je povezana tudi s smislom Evrope, bodočnost Evrope. Poglejte, odnosi med pravoslavnimi in katoličani za Afriko skoraj nič ne pomenijo. Za Azijo skoraj nič. Za Ameriko skoraj nič. Za Evropo ni vizije Evrope, prihodnosti Evrope, brez pravilnih odnosov med pravoslavjem in katolištvom. Glejte, to je tudi na nek način, bi rekel, še en zadnji odsev pontifikata Janeza Pavla II. In dejavnosti diplomacije svetega sedeža. In zdi se mi, da bo čas in zgodovina bosta pokazala resnično vso vrednost in vso cenost, vso razsežnost njegove vizije Evrope. In sam sem gotovo zelo zadovoljen in srečen, da lahko se udeležujem tega procesa. Hvala lepa vsem.
Res iz srca bi se zahvalil gospodu Jurkoviču. Vedno, ko slišim zanj, mi prihaja na misel tole. Bil je moj kaplan pri veruku, mislim, da je bil to četrti razred osnovne šole in je pisal po tabli cerkev z malo in cerkev z veliko. Kakšna je ta razlika? Takrat, sem rekel, Zdaj razumem, ne? Ko vidim njega, ki predstavlja cerkev z veliko, ne? Hvala, gospod Jurkovič, res za to vašo lekcijo, ki mi staja vedno znova v...